Novi Espas je na voljo v kombinaciji z enim od dveh najnovejših dizelskih motorjev model 1.6 DCI. Osnovna izvedenka z enim turbokompresorjem s 96 kW. In izvedenka z dvema turbokompresorjema s 118 kW. Izvedenke so opremljene z najboljšo tehnologijo za varčno porabo goriva, pri čemer pa je ohranjen užitek v vožnji.